Živijo, pozdravljeni v prvem pasjem podcastu na Radio Express. Z vami sem Vanja Blagus in govorili bomo o temah, ki so povezane s psi. Če so pa vam všeč vsebine, ki jih pripravljamo na Radio Express, hitro kliknite like in se prijavite na naš kanal s klikom Naroči se. Če pa ne želite zamuditi novih videov, pa pritisnite še zvonček, da boste v novih vsebinah obveščeni. Drugače pa prvi pasji podcast pripravljamo ravno na Svetovni dan živali 4. oktobra. Pasji cast z Vanjo Blagus. No, in danes bomo začeli v prvem podcastu z Zavetiščem Ljubljana. Za mene osebno obstajata dva načina pridobitve psa, torej ali kupimo psa z rodovnikom, z nekim poreklom, ali pa se odločimo in se odpravimo v zavetišče. Z mano je vodja zavetišča Ljubljana, Tanja Ferenčak, tudi veterinarka, pa seveda ljubiteljica psov. Pozdravljena, Tanja. Pozdravljeni, hvala za povabilo. Ob mednarodnem dnevu živali, torej 4. oktobru, je prav, da se posvetimo, kot rečeno, enemu od dveh načinov pridobitve psa. Mimogrede 2. oktobra smo praznovali dan črnih psov. In čestitke vsem, ki imate črne pse, to so sicer menda najtežje posvojljivi psi. Ja, mogoče, no. Pri nas opažamo, da nimamo toliko zelo veliko ekstremno črnih psov, čist črnih, ampak mogoče večji črni psi pa res teže zapustijo zavetišče. Morda še v kapacitetah? Načeloma smo zavetišče za hišne živali, kapacitete imamo, imamo 100 boksov za mačke in 47 za pse. Zdaj kapacitete so pa mogoče mačkan variirajo, zdaj odvisno, ne, če dobimo 100 odraslih muc, ki so lahko, ali pa kužkov, ki so lahko samo eden v boksu in potem to 100, ampak trenutno imamo 40 psov in pa okrog 200 muc v zavetišču. Pa še 2 kunca. Ja, to pa se pravi, imamo pa tudi ostale hišne živali, sicer v manjši meri, večinoma kunce, kakšne želve, male ptice hišne, trenutno 2 kunca. Morda čist konkretno, kakšni so postopki posvajanja psa? Ja, vse naše živali si lahko pogledate na naši spletni strani. In tudi na spletni strani lahko izpolnite vprašalnik, kjer vas približno majčkeno povprašamo o vašem življenjskem slogu, koliko ljudi bo bivalo s to živaljo. Predvsem je pomembno, da si mogoče ne izbirate živali tako po videzu, no, da mogoče majčkeno pogledate na karakter. Potem se pa pogovorite z našim oskrbnikom, ki vas mačkam povpraša, zdaj, če ste rekli, glih, da bi mirnega kužka, pa ste si izbrali enega zelo energičnega, ali pa mogoče, da najdete primerno, ustrezno žival za vas. No. Gre ta kuža, imate menda tudi eno tako obdobje, ko lahko potencialni posvojitelj odpelje psa domov in v bistvu biva nekaj časa z njim. Ja, za te odrasle kužke načeloma tudi prosimo, da pridejo mogoče potencialni posvojitelji večkrat, zato da se jih kuža navadi, potem pa tudi to neko prehodno obdobje, kateremu mi rečemo poskusna oddaja, da lahko kužka odpeljete domov, da se mogoče mačka navadi, ali če imate še kakšnega drugega kužka doma, mogoče muco, neko prehodno obdobje, ja, da se vidi, da se kuža privadi na nov dom. Drugače pa zanima me, bila sem pri vas pred dobrimi 3 tedni in si ogledala v bistvu prostore. Imate pa tudi zanimive programe. Predvsem zanimivo se mi zdi, da delate na izobraževanju otrok. Ja. Nam lahko več poveš o teh programih? Že v osnovi s temi dogodki, ki jih imamo, dnevi odprtih vrat, poskušamo vsakič neke delavnice tudi za otroke organizirati. Nam se zdi, da so otroci zelo pomemben del družbe, katero je potrebno vzgajati v odgovorne odrasle osebe. Poleg tega imamo pa še v sodelovanju z Malo ulico in Mladimi zmaji pa še počitniško varstvo za otroke. Poleti pa zdaj mogoče bomo imeli tudi zimske počitnice. Super. Tem je sicer ogromno, o katerih bi lahko razpravljali, ampak bova morda
vprašanje, ne, verjetno v mesecu oziroma dnevu, mednarodnem dnevu živali, ste verjetno pripravili kaj v Zavetišču Ljubljana, kakšne dogodke, pa mogoče, če poveš kaj več o tem. Ja, ob svetovnem dnevu živali bomo imeli v soboto, 7. dan odprtih vrat. Popoldne bomo v popoldanskem času predstavili vam bomo naše kužke, naše muce, nekaj se bodo predstavili tudi društva, Kinološko društvo Ljubljana, kako lahko mogoče preživljate kvaliteten čas s svojim psom, svetovalnica za mačke, tako da bo zanimivo. Odlično, se pravi res podpora kot, ja, vem, da tudi Kinološko društvo Ljubljana kot najstarejše kinološko društvo v Sloveniji ima dan odprtih vrat soboto. Tako da odlično, ne, da bodo res lahko vsi tisti, ki vas zanima posvojitev, dobili tam vse informacije. Torej, pa še en dogodek imate konec meseca, konec oktobra, ki sicer ni pasji, ampak ne, ni živali, pasji, je bolj mači. Je pa Noč črnih mačk, ki bo letos tradicionalno že 8. leto. Se pravi, nekako probamo razbijati mite o črnih mačkah. V zgodovini so bile črne mačke dostikrat okarakterizirane oziroma povezovane s čarovnicami, tako da nekako mi probamo povedati ljudem, da so črne mačke zelo prijazne muce, da jim je vredno posvetiti svoj čas in jih kakšno posvojiti iz zavetišča. Mislimo, da je ta naš dogodek že tradicionalno zelo uspešen. No. Super. Torej, v glavnem, jaz mislim, da eno tako nasvet za vse tiste, ki bodo posvojili psa ali pa ki imajo namen posvojiti psa, je morda pri posvajanju in pri ogledu kužka izbirajte tudi z glavo, ne, tudi z razumom, ne samo srcem, ne samo vizualno, zato da boste v bistvu lahko sobivali tako, ne, lepo, simbiotično. Ne. Hvala lepa, Tanja Ferenčak. Jaz vam pravzaprav želim čim manj dela, no? Morda v prihodnosti. In hvala, ker skrbite za naše zapuščenčke. In hvala tudi vsem, ki ste spremljali prvi pasji podcast. Z veseljem sprejemamo nove predloge, vprašanja z področja kinologije, vse, kar je povezano s psi, in tudi morda ideje, kaj bi lahko predstavili v naslednjem pasjem podcastu.